In pred nami je čisto zadnji video. Si lahko predstavljate? Smo pripravljeni za naslednje ogrevanje? No, pa začnimo. Tečemo na mestu, malenkost bolj poskočno. Tako, krvi kolena dvignemo še malenkost više. Če vam je slučajno pretežko, nič hudega, lahko uporabite tudi korakanje in nadaljujete v svojem tempu. Super. Nadaljujemo z bočnimi poskokci. V primeru, da vam je ta vaja malenkost prelahka, lahko podaljšate korak. Pri tem ne pozabite aktivirati trebušnih mišic. Super. Naslednja vaja, plezalec. Se postavimo na roke, stisnemo trebušne mišice in izmenično vlečemo kolena pod sebe v linijo prsi. Bodite pozorni, da ne padete z bokom preveč dol, ker na ta način obremenjujete medveni del hrbta, niti ne iti previsoko gor v strešico. Malček težje, a ne? Super. Zdaj nas čaka pa še brcanje v zadnico. Dlani položimo kar na zadnico, stisnemo trebušček in tečemo na mestu, tako kot bi se želeli. Kot sem že prej omenila, brcnite zadnico. S to vajo super ugrejemo sprednje stegenske mišice in še malenkost bolj dvignemo srčni utrip. V primeru, da vam je pretežko, majčken zmanjšate intenzivnost. Pa smo. Pa kar začnimo. V poziciji za sklete bomo izmenično delali dva ruba. In sicer najprej skočimo na ravno stop, na kar skočimo prejce. Naslednja vaja za poševne trebušne mišice. Se kar uležemo na hrbet. Noge dvignemo v zrak, tokrat iztegnjena različica. Roke postavimo na stran, stisnemo trebušne. In stopala počasi, kontrolirano spuščamo proti podlagi. Še zadnja vaja za naše poševne trebušne mišice. Naslednja vaja je zapiranje knjige. Sedemo se na podlago. Z rokami se opremo vzadaj, dvignemo noge v zrak in sočasno povlečemo kolena proti prsim in odrinemo stran. Lahko si pomagate še z rokami, če vam gre bolje, lahko roke dvignete v zrak. In pred nami je popolnoma zadnja vaja za spodan del hrbta. Pa kar začnimo, pokleknemo, se uležemo na tla, vzamemo majhno težke, dihnemo. Najprej dvignemo od podlage roke in noge, na kar razširimo pozicijo za zvezdo in se vrnemo v izhodiščni položaj. In zdaj čisto zares smo. Upam, da ste vsej malenkost bolj vitalni za to poletje.